Luka Elsner, lahko bi rekli nesrečna tekma za Domžale. Imeli ste priložnosti v prvem polčasu, niste zadeli, Krka je zadela, potem rdeči karton in vsega je bilo konec. Ja, potek dogodkov vsekakor ni bil po naši želji. Nismo nikali, niti iskali, da bi imeli nekaj sreče, ampak toliko nesreče na enem kupu v prvem polčasu, kjer si otežimo situacijo s prijetnim zadetkom, kjer ne realiziramo res neverjetne situacije in potem v nekem praznem momentu zopet zakompliciramo celotno tekmo s to izključitvijo. To nas ni zaustavilo, da ne bi iskali zopet neko vrnitev v smislu rezultata. Smo vedno probali si ustvarjati neke priložnosti, nismo se niti zaprli. Seveda smo bili pa kaznovani na čisto vsako malo napako, ki smo jo naredili. To prikazuje, da danes neka atmosfera ni bila prava za nas. Tragedije ni, tako kot ni bilo euforije v Gorici. Prvenstvo je še zelo dolgo, mnogokrat se take tekme dogajajo v sezoni. Pač to se je nam zgodilo v tem začetku sezone in mi si želimo, da bi to bila taka zadnja preizkušnja na ta način. Vse bomo naredili, da zdaj spraznimo glave in da pozabimo na to tekmo in da z novo energijo štartamo proti velikim izzivom, ki ga predstavlja ekipa Zavrča. Tri zaporedna gostovanja so za vami, osvojili ste 4 točke. Zadovoljni? Mislim, za vsako ekipo bi bilo to soliden izkupiček za gostovanja. Glede na potek današnje tekme, po prvem polčasu bi lahko si želeli nekaj več, vendar zbranost ni bila na tej ravni, čeprav truda je bilo veliko vloženega. Bomo probali pa zdaj obrniti zgodbo, ki je bila lani, pa da mogoče mečken manj točk smo osvojili zdaj na gostovanjih, pa bomo to nadoknadili doma. Gre kaj zameriti igralcem danes? Dokler je nek trud, dokler je neka želja, potem je težko na to tekmo tako gledati. Vsekakor je pa mnogo stvari, ki danes niso funkcionirali na pravi ravni, ker je pač nogomet kompleksen šport in ni dovolj samo, da se trudiš. Ampak to je pa zdaj stvar nas vseh, še posebej v strokovnem štabu, da te stvari pregledamo in najdemo rešitve za nadaljevanje. Najlepša hvala, srečno.